Živijo sem in zdaj spet nazaj na mojem kanalu. Jaz sem se odločila, da bom tokrat posnela tale izziv oziroma challenge, tag, kakorkoli, this or that oziroma po slovensko to ali ono, pri katerem pač moraš izmed dveh opcij izbrati tisto, ki najbolj velja zate. Nekaj časa zdaj že krožijo te mini izzivi oziroma vprašalniki, ankete, kakorkoli na Instagramu in jaz sem se odločila, da v bistvu naredim YouTube video iz tega. Se mi zdi to veliko boljši pristop, tako da najbolj, da gremo kar v video. Začela bom z make-up vprašalnikom, tako da vsa ta vprašanja oziroma vse te izbire so valjda povezane z make-upom, pa bomo šli pa na kakšno majčkeno manj povezano temo z make-upom, lepoto in tako naprej, da tudi malo vidite mogoče, zakaj bi se rajš odločila, ne vem, pri izbiri mesta, ne vem, a grem rajš v naravo ali na morje, v glavnem do tega še pridemo, tako da gremo začeti lepo po vrsti, najprej make-up. Šminka ali gloss? Definitivno šminka in še to predvsem mat. Naraven ali glamurozen make-up? Jaz bi rekla, da se veliko bolj nagibam k glamuroznemu make-upu, to pa v bistvu samo zaradi tega, ker se večkrat, oziroma kako bi temu rekla, sama se večkrat namažem takrat, kadar moram biti za nekam zrihtana, za vsak dan, kjer bi potrebovala naraven make-up, se jaz enostavno ne namažem, ker se mi pač ne zdi, da bi to ne potrebovala, ampak na dnevni bazi se mi ne zdi, da bi rabila pač nositi make-up. Kadar ga pa rabim, se pa definitivno zrihtam in tole, kakor vidite danes na meni, je moj pojem glamuroznega make-upa, če lahko tako rečem. Ma pa vsak seveda svojo definicijo full glam glamuroznega make-upa. Ok, gremo naprej. Čopiči ali gobica? Zdaj, če smo pri nanašanju tekoče podlage, all the way gobica. Ne morem. Čopič sem včasih uporabljala, sploh zdaj nazaj, ko gledam, sploh ne vem, kako sem ga lahko uporabljala, ker je enostavno puder prišel preveč maskast, grozen je izgledal na koži, če nimate popolne kože, ne vem, meni čopič ne deluje za tekoči puder, tako da definitivno beauty blender. Bronzer ali rdečilo? Jaz bom tako rekla, če ne vem, kakšno rdečilo bi izbrala, ker ne vem, se še nisem spomnila, kakšen make-up bom na očeh nosila in pač nočem, da se oranžen blush tepe z mojo rozasto senčko, bronzer all the way. Polet nosim sam še bronzer, zaradi tega, ker da en tak lep healthy glow, lepo v bistvu potemni, ampak hkrati mečkam posvet ličence in naredi tak zdrav videz kože. Itak zagorela polt, to je itak vedno lepo videti, tako da ja, bronzer it is. Ugoden ali dražji make-up? Zdaj bom pa tako rekla, glede na to, da se sicer ukvarjam z make-upom in delam pretežno z dražjim make-upom oziroma znamkami višjega cenovnega ranga, bom zase odgovarjala in bom rekla, da imam ziher rada kakšen ugoden nakup pri make-upu, ampak če bi pa mogla izbrati eno znamko v celotni make-up industriji, s katero bi se do konca življenja ličila sama sebe, je pa to po vsej verjetnosti MAC. Tako da jaz MAC kozmetiko itak uvrščam v nek srednji cenovni razred, nekje vmes med temi nižje cenovnimi, recimo, ki jih dobite v DM-u, in pa med tistimi dražjimi, više cenovnimi pač znamkami, ala Dior, Chanel, YSL in podobno. Tako da nekje vmes sem, no, če lahko temu tako rečem. Če pa vi MAC smatrate za više cenovni razred, pa dajmo reči, da sem za dražji make-up. Malo prikrivam puder, polno prikrivam puder, kaj mislite, da bom zbrala? Ja, itak, da polno prikrivam puder. Jaz iskreno ne vidim pointa, vsaj pri sebi, na moji koži, ki ima veliko nepravilnosti, ki je to treba zakriti, če hočem, da pač make-up dobro zgleda. Ne vidim poante v tem, da bi si nanašala nek malo prikrivan puder, ker mi ne naredi nič. To je tako, kot da bi si jaz BB kremo dala gor, naredila mi ne bi pa totalno nič, ker ne bi prikrila mojih nepravilnosti. Telefonski klic je mim, kje sem ostala. Jaz mislim, da sem zaključila oziroma da me je prekinili pri razlagi, zakaj malo prikrivan puder ni zame. Kot sem hotela povedati, no, da zajamem bistvo je, da pač meni to totalno nič ne naredi, ne prekrije mi, ne izenači mi tena, tako da se mi zdi brez veze to karkoli gor nanašati, če ne naredi svoje naloge, tako da polno prekrivan puder je zame top izbira in edina izbira. Ok, tale bo tudi ful očitna itak, če me spremljate, boste takoj vedeli. Nude barva ustnic in pa živa barva ustnic, mislim,
A je to sploh vprašanje? Sej vidite že zdaj, nude valjda. Pri živi barvi je tako, ful jih rada nosim recimo polet, pa še to občasno samo, ne vsakič, ko imam make-up, zaradi tega, ker so žive barve zahtevajo majčkeno več pozornosti, pa pazljivosti, pa tako naprej. Meni se pa pač ne da ukvarjati z tem, ali se mi bo razmazala rdeča šminka, ne vem, čez rob, ko bom pila iz kozarca, se bo vse ful poznala na kozarcu, a se mi bo na zobeh poznala in tako naprej. Tako da enostavno izberem to varno opcijo in se ponavadi zatečem k nude barvi. Lahko je nude rjava, nude roza, nude oranžna, kakršnakoli, važno, da je nude. Močen highlight ali nežen highlight? Ne bom pa tako rekla, ne. Odvisno od make-upa. Če imam učke nežne oziroma majčkeno bolj na nežno zasenčene, pa potem neke lahke trepalnice, bom dala nežen highlight. Če imam pa heavy glam, se pravi nekaj takega, kakor imam danes gor, pa definitivno močen highlight. Še zadnje v make-up sklopu, ki je pa tudi v bistvu zelo očitna, maskara ali pa umetne trepalnice. Kaj vi mislite, da bom zbrala? Je itak, da umetne trepalnice. Jaz imam svoje trepalnice naravne na zgornji veki oziroma na zgornji strani ful kratke in pa ful ravne. Tako da mi nobena maskara ne naredi neke res razlike, da bi bilo opazno, da bi mi jih privzdigala in tako naprej. Sem sprobala že vse žive načine. Edina stvar, ki mi pomaga, je to keratinsko privihanje trepalnic, ampak je pol problem, ker pa težje nanašam umetne trepalnice čez, tako da če se moram odločiti in pač sem se tudi v realnem življenju odločila, je to, da imam v vsakdanjem življenju in za vsak dan enostavno ne nosim maskare, ker tudi make-upa ne nosim vsak dan. Takrat, ko pa se namažem, pa itak preferiram imeti gor umetne trepalnice, ker kakor ste videli, lahko že v nešteto mojih videih, mogoče tudi na kakšni fotki, meni umetne trepalnice, kakor marsikateri drugi ženski, naredijo ekstra veliko razliko. Enostavno naredijo eno tako piko na i, brez katere meni osebno make-up pač ni zaključen, ni popoln in to je to. Torej, zdaj smo obdelali, kar se tiče make-upa. Zdaj bom pa pogledala, kar se tiče potovanj, tako da dajmo pogledati, kakšno so tukaj vprašanja. Ok, v angleščini so, tako da bom pač prevedla, da boste vi lažje razumeli kakorkoli. To se pravi road trip, to je vožnja z avtom na dolge razdalje ali letalo. Jaz bom tako rekla, definitivno imata vsak način prevoza, potovanja, kakorkoli, svoje čare. Mislim pa, da če bi mogla zbirati, bi zbrala road trip, zaradi tega, ker v bistvu se ful rada vozim z avtom, uživam v vožnji, tudi sama rada vozim avto in problem pri tej izbiri je samo to, da ponavadi primanjkuje časa, kar pomeni, da tisti dodaten dan, 2, 3, kakorkoli, da prideš do končne destinacije in se vrneš z avtom nazaj, zmanjkajo pri dopustu. Ponavadi si dopustu vzamemo za 1 teden ali pa 2 tedna in v takem kratkem času ne moš niti neke ful dolge razdalje pač z avtom obdelati, zaradi tega se v večini, če se mene vpraša, poslužujemo avionov, ampak če bi pač bilo možno vzeti neskončno dni dopusta, kakorkoli po želji, bi pa definitivno šla z avtom. Naslednji dve izbiri sta poletje ali zima. In kdorkoli me pozna, ve, da sem totalno poletni človek. Zima je tako, no, dokler je sonce, pa suho vreme, pa tudi če je mrzlo, ok, ni panike, ampak sneg, dež, to zamorjeno vreme v zunji, ki smo ga imeli zdajle, koliko dolgo, 2-3 tedne, skoraj en mesec, not for me, thank you very much. I would like my sun and sea. Low cost, to se pravi nizkocenovno ali luxury oziroma dražja varianta potovanja. Tako bom rekla, mi dva s Klemnom do zdaj, kar sva potovala, sva vedno šla z nizkocenovci, kar se tiče letalskih prevozov, pa spala sva ponavadi v kakšnih Airbnb-jih ali hotelih, ki pač niso imeli nekih 5 zvezdic, pa da so bili, ne vem, 1000 evrov na noč, kakorkoli. Ne bi pa recimo šla v kakšen ful, ne vem, hotel z 1 zvezdico ali pa sploh nima zvezdic, pa da mi takšni ščurki po meni lezejo, pa to tok, pa pač ne grem na to nizkocenovno. V tem primeru bi jaz seveda zbrala potem nizkocenovno potovanje, ampak še vedno pod pogojem, da pač to ni tisto najbolj možno pocen, da si pol v nekih zakotnih hotelih in podobno.
Ampak tako, da pač še vedno lahko normalno spiš tam, kjer si, ker med ponavadi na potovanjih, kamorkoli recimo, če grem z avionom ali kakorkoli tako na te daljše razdalje, mi je ponavadi pomembno to, da grem si čim več ogledati, da sem čim več vzunaj, da čim več stvari vidim, zaradi tega, ker spim, poležavam in podobne stvari lahko delam doma in ni point, da sem tam v tujini, če bom ležala v hotelu in ne vem, sedela v džakuziju, če bi si recimo to privoščila. Meni pač to ni point potovanja, tako da, ja no, bom zbrala nizkocenovce oziroma nizkocenovno potovanje. Ok, tale je tudi zanimiva, gore ali morje. Na prvo žogo bom rekla morje, definitivno, ker že kot majhna sem bila vse te poletne počitnice v šoli oziroma med šolo na morju več ali manj. Praktično sem skoraj da živela v vodi, non-stop so me mogli ven vleči iz vode, ker sem pač non-stop se igrala noter tam v tej plitvini in tako naprej. Tako da ja, morje zame je the best. Tale je tudi zelo zanimiva, to se pravi, še vedno smo v tem sklopu potovanj in vprašanje je restauracija ali lokalna hrana. Zdaj, tist, ki pozna mene ali Klemna, ve, da midva nisva, pač ful imava rada dobro hrano, ampak nisva toliko v teh, kako bi temu rekla, da bi ful rada testirala, preizkušala nove jedi, novo hrano in tako naprej. Tako da se drživa tistih standardnih jedi, pri katerih je res zelo težko zgrešiti. Tako da kadarkoli smo na potovanju, nima veze, je to na Hrvaškem, na morju, a je to v Španiji, v Barceloni, a je to v Londonu, a je to kjerkoli drugje, midva bo skoraj vedno raje šla v te restauracije, ki so preverjene, ne vem, te svetovne verige in tako naprej, ker zihar je zihar. Moj strah pri izbiri med restauracijo in pa lokalno hrano je ta, da mi lokalna hrana ne bo všeč in bom na koncu lačna. Jaz pa, ker sem lačna, nisem zabavna. Tako da nočem sama sebi tega narediti, nočem Klemnu tega narediti, da bi pač ratala zmaj ali pa kakorkoli temu rečem. Tako da enostavno izbereva varno opcijo in greva vedno v restauracijo. Ok, in še zadnji sklop, to je moda. Ene par tlele vprašanj bo zelo očitnih oziroma odgovorov bo zelo očitnih, itak jih boste verjetno vedeli, če me že dalj časa spremljate, tako da po mojem najboljše, da kar začnemo s prvo. Prva je čevlji ali torbice. Zdaj, tako bom rekla, v gimnaziji oziroma v srednji šoli sva bile obe dve sestro ful nagnjene k temu, da sva non-stop čevlje kupovale. Od petk, superg, ne vem, sandalov, natikačev, gležnarjev, škornov. Ma ni da ni. Imele sva skupaj toliko parov čevljev po moje, ka je ena vas cela. Mislim, noro. Zdaj, zadnje čase me pa veliko bolj pritegne nakupovanje torbic. Čeprav moram reči, da nisem ne pri eni, ne pri drugi stvari oziroma izbiri neki ful nakupovalec velik, no. Tako da pač kupam takrat, ko rabim oziroma ko vidim res hud kos. Tako da, če se pa moram odločiti, bom pa zbrala tokrat torbice. Naslednje vprašanje oziroma izbira teh dveh opcij je zame totalno logična in lahka, ker imamo na eni strani barvna oblačila, na drugi strani pa črno-bela oziroma črna in bela. Tako da, kaj mislite, da sem jaz zbrala? Logično, jaz se najbolj počutim v črni barvi, tako da to je moja go-to, karkoli se odločam, ali bi vzela mogoče v drugi barvi ali črni, skoraj vedno vzamem v tisti črni. Pač za barven kos moram biti 100% prepričana, da mi res paše in da ga bom znala dobro nositi, ker drugače ga enostavno vzamem v črni, zato sem pač prepričana, da mi bo dobro pasal. Ok, do konca imamo samo še 3 vprašanja. Visoke petke ali nizki čevlji? In tako bom rekla, za vsak dan definitivno nizki čevlji, tudi za ven zažurati ponavadi nizki čevlji, kakšne supergice ali pa kakšni taki malo bolj elegantni nizki čevlji. Če se pa ful zrihtam, oblekca in ne vem, tako res, da sem spremna, pa definitivno visoke petke, sej kako pa drugače. Balerinke so mi no-go. Ok, pred zadnje vprašanje imamo krilo ali hlače in kar se mene tiče, totalno hlače. Jaz, kadar grem ven žurat, v 90% me boste videli v hlačah, ker se enostavno bolj počutim v hlačah, malo več imam svobode pri gibanju, če lahko temu tako rečem, tako da hlače all the way. Evo in še zadnje vprašanje v sklopu tega izziva danes, sandali ali gležnarji. Jaz bom zbrala sandale, ker, kakor sem že prej povedala, imam totalno rajš poletje
in ker se pač sandale polet nos, je to moja logična izbira. Evo, in s tem smo prišli do konca videa. Jaz upam, da so bile moje izbire, nekatere so bile precej logične, mogoče so vas nekatere presenetile. Dajte mi spodaj v komentarjih napisati mogoče vaše odgovore na ta vprašanja, oziroma če ste mislili, da bom kje izbrala drugo opcijo, pa pač vas je to presenetilo. Definitivno se ne pozabite naročiti na moj kanal, lajkajte ta video in se vidimo kmalu!